Glavna pokrovitelja oddaje sta Lumar in Tlakovci Oblak. Dobar dan in hladen jesenski pozdrav v naših štirih tačkah. Danes vas najprej vabimo v odlično bernsko družbo. Dragica Kajzer je vzrediteljica, ki je lahko vsakemu za vzgled. Z ljudmi, ki vzamejo njene mladičke, ostanejo v stikih tudi potem, ko male kepice zrastejo. Postali so namreč ena velika družina. Dragica, živjo. Zdravo, Nataša. Prav z veseljem se odzovem vašim povabilom na vaše piknike. Danes smo kje? Javorje nad Slivnico? Danes je to Javorje, ja, Gorica nad Slivnico. V glavnem pri naših prijateljih, Onjo pa Kismajo našo in so zamenjali vikend na morju za tegale. Samo zato, da smo večkrat skupaj. Krasno, lepo. Krasno. Tole je Juta, to pa je naša Juta, 8 let stara in ona je pravzaprav kriva za vsa ta vaša druženja, za vsa ta vaša nova prijateljstva, ja. To je res nekaj najlepšega. To je nekaj najlepšega in naša Juta je nam vsem spremenila življenje na boljše. Z njo smo prepotovali Evropo, spoznali nove prijatelje, dala nam je 3 krasna legla. S temi krasnimi legli so v naša življenja prišli novi prijatelji, se z njimi družimo. Evo, 2-krat na leto so takile pikniki, maja, morje skupno. V glavnem, najlepše nam je dala, kar nam lahko. To se pravi, Juta ima še 2 hčerki, ki sta tudi pre vas doma. Tako, Juta ima še 2 hčerki, doma imamo pa še njeno vnukico. In trenutno še mladičke? Trenutno pa še 8 mladičkov, zato je z nami na pikniku danes samo ona. V glavnem 6 fantkov imamo, pa 2 punčki, en fantek pa ena punčka še išče ta dom, ostale pa smo že vse oddali. Ampak dom iščete samo zato, ker si ti zelo izbirčna pri oddajanju. Jaz sem tako izbirčna in lahko bi jih prodala že v Srbijo, v Bosno, ampak ne morem, predaleč stran so, tako da čakam še, če bo v Sloveniji se našlo kaj. Kako izgledajo ta vaša druženja? Kdo pride? Kdo je povabljen? Povabimo prav vse. Po mailu vse obvestim, da bo piknik, potem se pa prijavijo, kdo lahko. Enkrat eni, enkrat drugi. Ampak stike imamo prav z vsemi. Prav to je zanimivo, da nihče ni takšen, da bi rekel, ah, jaz pa ne želim vašega kontakta, ne želim več vašega druženja. Prav vsi so tisti, ko so veseli, da se družim, no? da se nekaj takega priredi, pa da lahko pridejo. Ne? Ampak to tudi zato, ker ti kot vzrediteljica vedno skrbiš, da ohranjate stike, da jim daš kakšne informacije, ja. Da jim pomagaš, to je najbrž zato. Ja, samo zato je, ker tako še vidiš mladiče, tako veš, kak jim gre. V glavnem, sami med sabo si izmenjajo izkušnje, en ima taki problem, drugi taki, vse vemo, da ni mladiča, ki ne bi imel nekaj, ali kako driskico, ali karkoli. Dragica, omenila si drisko, prebavne težave, prav to je pri mladičkih kar pogostokrat nadloga. Največkrat pride ravno do driskic, sprememba hrane, potem tudi, ko pride v novi dom, je malo stresa in se pojavljajo driskice. Zato vsakemu, ko ga odpravimo v novi dom, zraven damo tudi enterozo. To je preparat iz naravnega silicija, ki zelo dobro očisti telo tudi, ne samo driskice, tudi po uživanju antibiotikov očisti telo. Tako da res super stvar. Si zato danes povabila na tale piknik tudi Miha in pa veterinarko, da lahko malce več ja, o tem povesta? Seveda, ker jaz ne znam strokovno povedati, kako te stvari delujejo, jaz jim lahko samo prečitam. Ne? In bo fajn danes, da bo vsak lahko postavil vprašanje, ona dva bo ta pa še strokovno povedala, kako te zadeve delujejo in pomagajo.
Dragica, ti si res prava vzrediteljica, ki skrbiš za svoje otroke še naprej. Ja, trudim se biti, no, zato ker mi ni vse eno. In ko ga odpravimo mladička na novi dom, mi je največja želja, da ga pač dosti krat vidim, da vem, kak se z njim dogaja, da v glavnem, da še ga vedno lahko malo požulim, pa da ga vidim večkrat, ne, to je glavno. In ko recimo imajo jutini otroci naprej mladičke, si še vedno prisotna? Ja, seveda, naša familija je zdaj že tako velika, da mora vedno pomisliti pa pogledati, joj, da ne bom katerega ven spustila. Res sem vesela, no, naše znanstvo zdaj sega že preko meja, zdaj imamo že v Avstriji, na Hrvaškem, tudi danes so z nami tukaj, v Nemčiji, v Srbiji že imamo enega. V glavnem vsi so fajni ljudje in do zdaj sem vsemi zadovoljna. Za konec, do katere številke si prišla, si že preštela to vašo družino? Zdajle imamo 53 mladičkov v novih domovih. S tem, da vedno, ko imamo leglo, rečem tako, to pa je zdaj zadnjo. Upam, da še bo kako, no, ker sem tudi zdaj rekla, zdaj pa je zadnjo. Mislim, da je to tvoje življenje, tvoje poslanstvo in da bojo berenčki del vaše družine vedno. Ja, upam, no, tole je zdaj že kar postal način našega življenja, res.